328, Tošanima, Hrvatska, otok Pašman, naselje Tkon. Tukaj, na eni od visokih zgradb, vidimo, kako so galebice in galebi porazdeljeni in porazdeljeni in v kakšni kompoziciji so dočakali in dočakali sončni vzhod. Nahajajo se izključno na delu strehe, kateri kaže proti vzhodu, in se tako pripravljajo na ploden dan. Stopim bliže, da se vidi, kako spokojno sede in kako lepo jim je v življenju. Tu in tam tudi zapojejo. In prav lepo se da ločiti ženski spol od moškega. Da je slika še lepša, pa je nad njimi luna. Torej, sonce, morje, galebice in galebi, antena ter luna. In petje čudovitih živali. 23.8.8, Toš Anima, Perarce Domega.